V oddaji Veseli muzikant se bomo družili s člani ansambla Pajdaši. Vi pa glasujte za svoje favorite. Nocoj pa ljubica ti, nocoj srce me boli. Ko sred ljudi življenje se odvija hitro dan za dni. Počla je deklica, moja punčka objokana. Nikar ne jokaj, mamica, ne bodi vedno žalostna. Izmed vseh, ki boste oddali svoj glas, bomo izžrebali nagrajenca, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Se vidimo v oddaji Veseli muzikant v soboto ob 20. uri.